Znanje in podjetnost, čut za pravičnost in pogum, preudarna mednarodna aktivnost ter pokončna drža Slovencev so naši aduti za svetlo prihodnost. Tanja Drobnič, univerzitetna diplomirana organizatorka, zagovornica delovnih ljudi in pravičnejše porazdelitve blaginje, je vodja sektorja za tuje neposredne investicije in internacionalizacijo na Javni agenciji Republike Slovenije za podjetništvo in tuje investicije. Kot svetnica SDS se v četrtni skupnosti Ljubljana Center zauzema za večjo dostopnost do vrtcev in kvaliteto v šolah ter za enake možnosti za vse. Je soproga in mati. V dosedanji karierni poti je vrsto let delala na področju dela in pravic iz dela v državni upravi. Zasedala je vodilna delovna mesta na področju trga dela in zaposlovanja ter vodila mednarodne projekte. Slovenci smo iznajdljivi in ambiciozni ljudje. Imamo vse pogoje, da si postavimo visoke cilje in skupaj ustvarimo kvalitetno prihodnost za nas in za naše otroke. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.